Na Trgu Svobode stoji 5 novih mestskih avtobusov na ceni lep pogon, 12-metrski nizkopodnik. In da si jih bomo danes lahko ogledali in da bodo gospod direktor povedal tudi v promet. Hkrati smo zelo veseli, da nam je od 1.240.000, koliko so avtobusi stali, uspelo pridobiti 970.000 evrov nepovratnih sredstev. Definitivno ta nakup teh petih vozil pomeni veliko pridobitev za Marprom, ki so najstarejši avtobusi, že polno žičnico, ki vsebuje enotno vozovnico za mestni promet in krožno kabinsko.